Po končanem magistrskem študiju znanost o živalih sem se zaposlil na katedri za znanosti o rejah živali, točneje na enoti za rejo dobnice, kjer kot raziskovalec sodelujem pri strokovnem delu na nalogah, ki so zapisane v skupnem temeljnem rejskem programu. To pomeni, da se ukvarjam predvsem s statistično obdelavo podatkov o kontrolah mlečnosti, rastnosti in plodnosti pri slovenskih avtohtonih in tradicionalnih pasmah ovc in koz. Kasneje te podatke tudi predstavljamo na različnih domačih in mednarodnih konferencah. Sicer pa se poleg tega ukvarjam tudi z preverjanjem porekla in določenjem očetovstva s pomočjo genetskih metod. Poleg tega pa sodelujem tudi pri licenciranju plemenskih ovnov na testni postaji Logatec, ki deluje pod okriljem Biotehniške fakultete.